Evo, teden je naokol, bomo spet nekaj skuhali danes, ne? In sicer danes bomo pa naredili v bistvu eno čorbico, ne? Tako da recimo doma, ki ti ostane recimo po hladilniku in ne veš, kaj bi naredil, ne? In lahko v bistvu vse vržiš v eno čorbo. Ne? In narediš neko zelenjavno juho, kar kot, ne? In pa bom pokazal še eno našo zakuho, kaj lahko v to čorbico daš, ne? Da je pol bomba. Ok, nič, gremo, ker bomo čebuljce prepražili, ne? Tako damo olivno olje. To se že kadi. Olivno olje, Morgan olivno olje, ekološko. Iz naše Istre. Tako. Druga stvar, imamo por, ne? Lekko je lep, ne? Domačega vrta. No, za tiste, ki še ne vete, imate na vrtu por, ne? Čaki. No, za tiste, ki ne veste, imate v vrtu por, ne? V bistvu, če ga ven pukaš, ne? Ga pol ni, ne? Mislim, ga imaš, ne? Ampak, če pa por samo odrežeš, ne, bo pa naprej rastel, ne. To je ona taka pametna. Tako. Tole bo taka bolj zelenjavna čorbica. Kar ti ostane. Evo, bomo dali špargle. Kako špargle, ne? Cek, tale je zdaj dober, ta ni dober. Zdaj, če si pa žit, ne? Če si pa žit, ne? Lahko pa tata un del. Lahko pa ta del, ne? Takole malo narediš. Malo postrgaš. Evo, pa ga imaš, ne? Naprimer. Ampak jaz nisem žit, ne, ali pa gorenc, bomo kar tako da naredili. Tako. Šparglja narežemo. Damo v čorbico, mislim, ko še ni čorbica, to še ni čorbica. Zdaj, ostale so mi tudi gobice, ne? Tako da bomo dali tudi gobice. Potem bo za zakuho, ne? Za zakuho imamo pa tako, gled, obročke, ne? Obročke. In bomo dali, ne, da bo za kuho noter daš in to je to. Ali, mogoče, tisti, ki se ugibate glutena, pirine obročke, ne. Tako da to lahko vse naročiš preko interneta, cek natipkaš in dobiš po pošti domov. Spletno trgovino imamo, gabaroni.si. Tako da ja. In zdaj lahko recimo, jaz sem prej že tle skuhal v teli posodi ful testenin, ne, in je ta voda ful škrobna, ne, ful škroba. In lahko tole malo zalijem, ne. Veš? Tore. In se bo malo pokuhal. Ok, naslednja sestavina, lej, tole imamo od Barbiose. .si, lahko naročiš pregneta. Je pa Biogeta, ne. Biogeta, ne. Spravo, to je najbrž vegeta, ki je zdrava vegeta, ne. Ni tista vegeta, ko imaš same eje not, ne. Tako.
No, da vidimo, tole pa je sestavine. Sveža zelenjava, 50%. Bio korenje, bio pastinjak, bio petršilj, bio por, bio zelena. In tradicionalna morska sol, 45%. Ena žlička zadostuje za približno 1 liter hrane. Ena žlička za 1 liter hrane, ok. Za juhe, mineštre, enolončnice, rižote, omake in testenine. Zanimivo. Okay. Tole isto od Biogeta. Je pa tale bio to. Barbiosa, no. Pa druga stvar je Biogeta s kurkumo. Vzorec za rižote, krompirjeve in druge zelenjavne enolončnice. Je pa s kurkumo je tole. Zanimivo. Ok. Noč, bomo dal. Rečemo, ajde, dajmo tole, ne? Probaj. Takole, vegeta, ne? Tako, znači, ko narediš, ne, enolončnico in se kuha, ne, lepo, ne, viš, lepo se kuha, enolončnice, ne, imamo mi tudi pri nas za kuho, evo. In sicer obročki miks, to so takli obročki, kukur zmešančki in jih flikneš not, ne. Tako. Zdaj, v bistvu tlele, kaj imamo glih na vrtu zeleno, ne? Je glih zelena. Bomo dali še zeleno not. Evo, bročki miks se kuhajo, ne, 3-4 minute. In imaš za kuhan, ne? Imaš južno narejeno, ne? Na hiter. Da bom dal še malo tele kurkumine, da vidimo. Od barbiose. Kurkuma. Ekološke začimbe. Dobro, ja. Okusno. Malo popra. Potem bo pa to to. Evo, eno poserviramo na krožnik. Tule ajmuht. Ajmo od brez mesa. Evo, zakuhaj noter. Sicer bi lahko še malo bolj, malo več dal, ne? Tih obročko, ampak ok, ne? Kukar. Tako. Zelena. Vitamin C. Dobro tek. To je to, ne? Evo, da še probamo tole. Čorbo iz ostankov, ne? Vse smo v bistvu ponucali, ne? Dobre, ne? Sam nekaj manjka. Malo meska.
To je to, dober tek.